Imate doma kitaro in je ne morete priključiti na računalnik? Sem Žiga in danes vam bom predstavil eno ful cool zadevco iRig Acoustic. Komplet vsebuje mikrofon, katerega lahko v nekaj sekundah pripnete na katerikoli inštrument, ki ima zvočno odprtino. In mikrofon gre na sprejemnik. Iz sprejemnika potem lahko peljete v ojačevalec ali mešalno mizo. Ta sprejemnik se lahko pripne na pas ali kitarski pas. Sprejemnik ima tri nastavitve zvoka. Topel zvok, naraven zvok in, svetel zvok. S tem lahko dobite širšo paleto zvokov na vaši akustični kitari, klasični kitari ali ukulelo. Če pa imate že elektrificirano kitaro, pa lahko iRig Acoustic uporabite kot sekundarni magnet in oba zvoka združite skupaj. Ponavadi magneti, ki so že na kitarah, zelo obarvajo zvok in z iRig Acoustic lahko dobite lep blend obeh soundov skupaj. iRig Acoustic ima tudi USB povezavo, s katero se lahko po zaslugi predojačevalca povežete na vašega Maca, na PC ali pa tudi na iPhone. Simulira tudi studijske monitorje, kar vam lahko prihrani kar nekaj denarja. Ena najbolj pomembnih stvari pri iRig Acoustic je funkcija Cancel Feedback. S tem se lahko znebimo mikrofonije, ki je pogosto problem pri koncertih v živo. Če želite ozvočiti vašo akustično kitaro, nas lahko obiščete na www.musicmax.si.